Katere so po vašem mnenju ključne težave, ki pestijo mlade v današnjem času in na kakšen način lahko kot predsednik države pripomorete k reševanju le-teh? Teh težav je več. Kakovost šolanja, usmerjenost k poklicem in zlasti dovolj zgodnje zaposlovanje za nedoločen čas. To so naloge, ki so ta čas izrazito tudi prednostne naloge Slovenije kot celote. Potekajo pogajanja o nove delovnopravni zakonodaji, reforma trga dela. In v tem okviru se zavzemam za to, da bi se poiskale rešitve, ki bodo mladim omogočali, da dovolj zgodaj dobijo službe za nedoločen čas. In če v tem uspemo, bomo rešili velik del problemov mladih, pa tudi Slovenije kot celoto. Kako lahko v Sloveniji mladi vplivamo na našo skupno prihodnost in kdaj smo dovolj zreli za to? Zrelost pravzaprav ni problem. Danes so mladi ljudje zgodaj izobraženi in zgodaj zreli. Tisto, kar manjka, je boljša organiziranost in bolj pogosto izražanje lastnega mnenja. Mladim ljudem bi svetoval, da mislijo svojo glavo, povejo svoje mnenje in se organizirajo in vztrajno prizadevajo za svoje stališča in potem bodo uspevali. Kako udeležba na volitvah vpliva na kakovost našega življenja? Zakaj bi se mladi sploh udeležili volitev? Torej, volitve so najpomembnejše dejanje demokratičnega odločanja. In kljub temu, da na prvi pogled ni videti, da bi človek kot posameznik imel velik vpliv na volilni izid, je treba vedeti, da glas vsakogar pomeni soodločanje. Zato bi priporočal, da se mladi volitev udeležijo v čim večjem številu. Za bolj dolgoročno prihodnost pa bi predlagal, da se starostna meja za udeležbo na volitvah zniža na 16 let in da se mladim omogoči čim bolj zgodnje izkušnje na volitvah. In tako bo demokracija bolje napredovala.